Dobar dan in dobrodošli v naših štirih tačkah. Danes bi radi najprej čestitali našim prijateljem. Radio Kapris in skupina Pes moj prijatelj vsako leto ob svetovnem dnevu živali poskrbita za kosmatinčke, ki so začasni dom našli v zavetišču v Svetem Antonu. V dobrem tednu sta s pomočjo poslušalcev in podjetij zbrala rekordne 4 tone hrane, ki bo zadoščala za približno pol leta prehranjevanja azilantov. Vso zbrano hrano so kaprisovci v zavetišče odnesli v spremstvu petošolcev osnovne šole Livade, župana občine Izola magistra Igorja Kolenca, pevca Jana Plestenjaka, košarkarja Saša Ožbolta ter rokometašev in nogometašev iz Kopra. Zdaj pa je na vrsti naš obisk. Tokrat smo obiskali državno prvakinjo v breakdansu Manjo Guček. Kadar Manja ni na treningu, je rada tudi doma v družbi živali, ki bivajo v njeni družini. Živjo, Manja. Živjo. Lepo, da si nas spustila v vaše stanovanje, polno živali, polno dobre energije. Kako gre sožitje med vsemi temi? Pa dobro, v bistvu se vsi med sabo dosti dobro razumejo, tako da nimamo enih problemov ali pa karkoli. Daj pa našim gledalcem povedati, koga vse imate kot člane družine? Dihurčka imamo, ki mu je ime Džeko, pa imamo zajčka, ki mu je ime Kimi, pa bo zdaj star 8 let, v bistvu ful velik za zajčka, pa imamo pa 2 nemška očarja, Masa pa Jalo, plus da imam jaz eno kuščarko, pa še ribico. To je zaenkrat vse. Prej so se pogovarjali, da je treba, da je vsa družina ljubiteljica živali, če je toliko leteh pri hiši. Kako je pri vas? Ja, pri nas imamo v bistvu vsi ful radi živali, res pač, zato jih tudi imamo toliko, zato ker pač vsak je hotel eno, a ne, pač ne vem, jaz sem hotela imeti psa pa dihurčka, brat je hotel zajčka, mam je isto hotela pač psa pa zajčka pa tako, tako da, ja. Ja, živite v centru Ljubljane, kam peljete vašo 2 nemška očarja na sprehod? Ponavadi jih peljemo v Tivoli ali pa ne vem, pač, če naprimer, ne vem, če si vzamemo pač dosti časa, gremo pa tudi pač na grad, a ne, pa pač tako. Pa sta zahtevna? Ja, odvisno. Pač pes je bolj, pač mas je bolj zahteven, kakor Jali, a ne, pač ne vem, on ful več rab gibanja, pa več časa rab, da se zmatra, tako da pač, ja, večino. Prej sem vas vprašala, naj jo boste sprejela v hišo, pa ste rekli v hišo, ja, iz hiše ne, kaj to pomeni? To povem, da ko nekdo enkrat pride, pol, če ne vem, naprimer, če se ima zelo par kup, pol pač se kar postavita tam ležeta pred vrate in se ne odmakneta. Tako, dobro se. To se pravi, mi dva danes ostaneva pri vas. Ja, seveda. Kaj pa dihurček, mogoče kdo od naših gledalcev vseeno ne ve, kakšna domača živalca je to? Uf, ja, to je tudi zelo naporen, zelo moč me časa zanga, zato ker je pač zelo živahna žival, ko v bistvu skos sam skače, tudi po noč, v bistvu je tudi nekako bolj nočna žival in če čez dan ni spuščen, pol celo noč praska in tam po kletki laufa gor in dol, zato da se vsaj malo tam zlaufa, a ne. Drugače pa tudi zaklenjen sklini, ker zna pobeganti iz kletke, a ne. Tako to samo da... veš. Ja, nam se je to že prevečkrat zgodil, res, tako da. No, ampak čez dan je vaš Džeko spuščen. Ja, ja, pač takrat, ko sem doma, pač seveda je spuščena, ne, pa tudi recimo, če me kdaj niče vam pospravljeno sobo, tako da ne more nič razmetati, pol je kar sam spuščeno, tako da. Zajček je bratov, ampak najbrž se vsi z njim igrate in ga crkljate. Ja, ja, to je itak. Pa mami, v bistvu se, ja, zajčkom se največ mami ukvarja, zato ker je pač tak en medvedek, a ne, in ga skozi pol vlač po rokah, pa tako pač, ja. Manja, obiskali smo te tudi zato, ker si državna prvakinja v breakdansu, sem prav povedala. Ja. Tako je. Yeah. V bistvu pač, ja, zmagala sem na državnem prvenstvu v breakdance solo mladinci do 16 let, eno leto nazaj in ja, tako.
Ampak imaš pa še nekaj drugih lepih uspehov? Ja, petkrat zaporedoma sem zmagala na kvalifikacijah, pol smo, ne vem, zdaj smo 4 mesece nazaj, smo na Hrvaškem smo zmagali skupinsko, nad 16 in do 16, ko sem tekmovala v obeh skupinah, pol sem isto, kaj še na svetovnem prvenstvu sem dosegla 4. mesto, ker sem se pač vmes poškodovala in nisem mogla naprej, pa tako, ja. Ampak, da dosežeš take lepe uspehe, je potrebno ogromno treningov in vaje. Ja, jaz jih imam 9 treningov, imam zdaj na teden, ne vem, ob torkih imam 3 treninge, se pravi od 2:30 do 8 zvečer in pač v bistvu ja, skozi treniram, no, kar pač je potreben, če hočeš uspeti. Ko pa greš šola in treningi skupaj? Ja, tako da šolo delam zaradi tega po izpitih, se pravi, da ne hodam v šolo lih zaradi treningov, ne vem, ker pač pridem domov toliko zmatrana ali pa toliko pozno zvečer, da enostavno jutri ne moram vstati, se pravi, pol grem, ne vem, 2krat na mesec ali pa 1krat grem v šolo, naredim pač izpit, učim se doma in kadar imam pač čas in tako. In kaj želiš doseči? Ja, doseči želim to, da čim prej naredim šolo. Plus, da pač ne vem, da bom hodila res zdaj samo v tujino na tekmovanja in pač pol bomo videli, kako mi bo šlo, če še tako naprej ali ne vem pač, tako da ja. Ja, Manja, jaz ti želim, da se tvoje sanje uresničijo. Tamle sem ti prinesla nekaj darilc za tvoje živali in pa seveda knjigo Psi. Vem, da imaš še eno skrito željo. A jo zaupal našim gledalcem? Lahko tudi. Res najraj bi imela ameriškega Staforda, zato ker pač to mi je res že, odkar sem prvič v življenju videla to pasmo, pač sem se zaljubila in pač res, to je vse, kar pač bi sploh rada imela. Tako. No, mogoče se ti uresniči še ta želja. Hvala, Manja, za tale zanimiv pogovor. Hvala tudi vam.